Lepo pozdravljeni v majski oddaji Čista umetnost na ptujski televiziji PTV. V začetku meseca aprila so v mestnem kinu Ptuj izvedli projekcijo novega slovenskega filma Prasica, slabšalni izraz za žensko, ki je sledil še pogovor z režiserko in producentom filma. Najboljši film po izboru občinstva na festivalu slovenskega filma LIV 2021 prinaša šokantno vsebino in naslov Prasica, slabšalni izraz za žensko. V bistvu originalni naslov scenarija je bil Nimamo jajc, imamo pa škatle za njih, tako ga je naslovila Iza, meni že v osnovi, ko smo prijavljali na center, ni bil všeč, tako da smo mu dali pol nek delovni naslov Eva, ki je naslovni lik in pa smo cel čas od prijave naprej iskali v bistvu let pa pol še več naslov in pa v enem trenutku se je ta prasica izkristalizirala. Nismo bili čisto zadovoljni vsi, da bi sam prasica bilo in pa smo dodali še slabšalni izraz za žensko. Mislim, ne vem, če pogledate film, bo ful jasno, zakaj. Jaz sem hotela iz teh prasic, ne, da žensk, da si kar kol upamo, no, moram reči, da Eva ful bolj si upa od mene, da rad narediš super heroja iz teh groznih žensk, ki si, so ful nesramne. V tizeru je parkrat Eva je, tri pikice, Eva je. Prasica. Ne vem, jaz, kaj sem se ločila, ne, je pač tokrat v življenju nisem nikoli slišala, kakva prasica sem in še danes imam password za ful stvari prasica. No. Film govori o mladi slikarki Evi, ki ne najde navdiha za slikanje, vse ji gre narobe, pa še menstruacija in zamuja. Film je v bistvu komedija, takrat, ko smo ga pičali na začetku, smo skozi ponavljali, da je mešanca Bridget Jones pa Trainspottinga, tako da čisto okej, okay. Dva angliška filma. Po projekciji filma Prasica, slabšalni izraz za žensko je sedel pogovor ob filmu, ko se je vodja ptujskega kina Nina Milošič pogovarjala z režiserko Tijano Zinajič in producentom Vladom Bulajičem. Čisto nekaj posebnega je imeti priliko kot gledalec, takoj po filmu svoje vtise deliti, nadgraditi, poglobiti z tistim človekom, ki je ta film ustvaril. Tako da mislim, da gledalci to cenijo in radi prihajajo na pogovor. Seveda rada sodelujem, včasih ni čas, ampak večinoma seveda rada, se to je moj film, moram ga predstavljati okrog. Film je dobil nagrado Vesna za najboljši celovečerni film, scenarij, glavno in stransko žensko vlogo, scenografijo in kostumografijo ter najboljši film po izboru občinstva na festivalu slovenskega filma LIV 2021. To ni šport, ne? To ni tek na 100 metrov, pa najboljši čas, ni planica in tako naprej, pač ni objektivno. Jaz pač vsak, ko dobi nagrado, sem vesela za njega, vsakič, ko dobi nagrado, sem sreča, da se mi je LIV poklopal, da so bile vse stvari tako postavljene, da je nekdo prepoznal, ker lahko bi bila ena druga žirija in tako bi bilo drugače. Tako da ja, sreča zaradi tega, ker lažje ustvarjaš naprej, ne, in upam, pač da sem ta sreča zasije enkrat za to, da bo lahko delal. Absolutni zmagovalec zadnjega festivala slovenskega filma v Portorožu, tako pri kritikih kot tudi prejemnik nagrade občinstva. Film, ki je zelo komunikativen, ki ga je enostavno zljubiti, film z odlično glasbo, z odlično igro, film, v katerem vse štima, tako da vsem priporočam, da si ga pridejo pogledati. Po 8 letih se v program festivala Arsana vračajo večeri klasičnih koncertov. Prvi koncert sta izvedla Miha Rugina in Sai Li. V slavnosti dvorani Ptujskega gradu sta v svetovnem merilu izjemno cenjena glasbenika Miha Rugina in Sai Li odigrala koncert, ki se imenoval Stoletje saksofona. Ptujskega glasbenika je revija The Sax predstavila kot najboljšega saksofonista današnje mlajše generacije in je tudi dobitnik prve nagrade na 10 mednarodnih tekmovanjih. Japonska pianistka je diplomantka Tokijske univerze in je dobitnica 9 prvih nagrad na mednarodnih tekmovanjih. Izjemen glasbeni par je na Ptuju imel na koncertu v programu 5 del in med njimi je izbral skladbe avtorjev, kot so William Albright, Luciano Berto in Florence Schmidt. Obiskovalci so bili navdušeni nad igranjem saksofonista Miha Rugina in pianistke Sai Li, ki sta z vrhunskim koncertom na Ptuju odprla niz klasičnih koncertov 14. festivala Arsana. Ženski zbor Lilit je v koncu novembra 2019 uspešno zaključil projekt Etnica. V sredini meseca aprila je zbor pripravil ponovitev koncerta ljudskih pesmi.
V Dominikanskem samostanu na Ptuju je ženski pevski zbor Lilt izvedel ponoven koncert Etnica. Dirigentka zbora Jasna Drobne je izbrala 21 ljudskih pesmi iz celotnega sveta. Na začetku koncerta smo vsem gledalcem in poslušalcem sporočili, da je ta koncert namenjen vsem tistim, ki ljubijo glasbo in da jim mi podarjamo to glasbo sebi in tistim, ki jih mogoče danes ni več med nami. Ljudska glasba zato, ker je v bistvu prvinska naša glasba, naši glasovi so začeli z ljudskimi glasbami, v koncert sam smo vpletli tudi ogromno ljudskih glasbil, glede na to, da so pa ljudska glasba iz celega sveta, pa smo v bistvu uporabljali glasbila, ki so iz različnih koncev sveta. Poslušalci so na koncertu skozi glasbo potovali čez Evropo, Azijo, Avstralijo in Ameriko. Sam repertoar je sestavila naša zborovodkinja, tudi cel projekt je njen. Takrat smo se odločili na začetku, da bomo najprej spoznavali svet, ljudsko glasbo sveta, potem pa smo se na naslednjem koncertu pa smo se odločili, da bomo spoznavali ljudsko glasbo Slovenije. Tako da začeli smo z svetom, nadaljujemo z Slovenijo. Članice zbora so ponovno pokazale, da pojejo z žarom in pozitivno energijo v srcu, ob petju pa pevke ob večini pesmi tudi plešejo. V osnovi so ljudje peli in plesali, ne, in tudi mi to delamo, ne, in v bistvu se sprostiš ob tem. Ko plešeš in ko poješ, se čisto sprostiš. In res uživamo v tem. Neka nenavadna energija, neka pozitivna energija veje iz teh pesmi in iz glasbil poleg tega in gibanja, tako da to pač dajemo naprej ven iz sebe. Zbor se je po dolgem času ponovno predstavil in to pred domačo ptujsko publiko. Čutek je fenomenalen, sploh glede na to, da zdaj že nekaj časa nismo res peli tako sproščeno in mogoče ljudi je malo manj, ampak glejte, kup stvari je vedno, stvari se poklapljajo, ne, nekdo ima nekje, nekdo ima nekaj drugega, tako da ne moramo pa ujeti takega trenutka, ki bi vsem pasal, da bi lahko spet napolnili dvorano, poleg tega je danes tudi vreme malo mogoče onemogočalo nekomu, da zato ni prišel na koncert, pa še vedno so neki pogoji, ne, se varuje, še vedno je treba imeti masko in tako naprej, mogoče tudi to nekomu ni všeč, pa zaradi tega ni prišel na današnji koncert, mu je pa lahko zelo žal. Lilitke so ponovno uspešno izvedle projekt Etnica, katerega namen je bil spoznavanje ljudske glasbe iz celega sveta. Zbor je na koncertu spremljala pianistka Mateja Pletršek in tokalisti Jasna Drobne, Vlado Matela in Mojca Kosajč. Na Ptuju rojen novinar in pisatelj Miha Remec je na slovenski literarni sceni deloval več kot pol stoletja. Del njegovega dela so postavili na ogled na razstavi v knjižnici Ivana Potrča Ptuj. Pred študijskim oddelkom knjižnice Ivana Potrča Ptuj so izvedli odprtje priložnostne razstave z naslovom Zapuščina Mihe Remca. Avtorica razstave je Mira Petrovič. Dejansko skušamo v teh nekaj kratkih vitrinah predstaviti zapuščino, ki jo hranimo in je seveda odsev ustvarjalnosti Mihe Remca. Miha Remec je bil vsestranski umetnik, ki je pisal tako poezijo, romane, pravljice, tudi dramatiko in pa, kot sem že rekla, se je uveljavil predvsem kot avtor znanstvene fantastike in ga poznavalci uvrščajo ne samo na vrh slovenske znanstvene fantastike, ampak tudi širše v prostoru. Saj je ustvaril več znanstveno-fantastičnih del, ki so v slovenskem prostoru malo da ne pozabljen žanr, ampak vendar je izjemno pomemben. Na razstavi predstavljamo tako zapuščino, se pravi rokopise, tipkopise, tudi neobjavljenih Remčevih del in pa seveda tudi drugo gradivo, ki pričajo o ustvarjalnem procesu, nastanka njegovih del, tako časopisne izrezke, kritike, osnutke, gradiva, razna korespondenco, ki je tudi izjemno pomembna in govori o ustvarjalnosti nekega pisatelja, ter pa v končni fazi tudi dela, ki so išla kot rezultat celotnega procesa. Rodnemu mestu Mihe Remca in Ptujski knjižnici je bila v hrambo zaupana avtorjeva literarna zapuščina. To zapuščino je predala Ptujski knjižnici družina Remec. Miha Remec, znani slovenski pisatelj znanstvene fantastike, ki je bil rojen na Ptuju, se pravi naš rojak, Ptujčan, sin Alojzija Remca, tudi znanega pisatelja in pa pesnika ter dolgoletnega ptujskega župana, se je odločil, da v svojo literarno zapuščino predal v hrambo Ptujske knjižnici. Del gradiva je že leta 2011 podaril sam, po njegovi smrti se je pa družina odločila in nam v hrambo predala njegovo preostalo literarno zapuščino.
Prevzeli smo jo v lanskem marcu, od takrat smo jo urejali in popisovali. Danes pa z današnjo razstavo, ki jo odpiramo, javnost opozarjamo na to zapuščino, ki je pomembno obogatila naše domoznanske zbirke, krati pa opominjamo tudi na pomen Remčevega dela v slovenski književnosti. Oče sodeloval s knjižnico že vrsto let. Moram reči, da smo zelo zadovoljni, da se v bistvu tudi knjižnica na nek način povabila na to predstavitev danes, da se je sploh spomnila na očeta, ki je sodeloval in dejansko je zapustil precej veliko zapuščino. Pustimo zapuščino, ki je v neki nematerialni obliki v njegovih delih, ampak tukaj gre tudi za zapuščino izjemno veliko rokopisov, knjig, zapisov, zapisov o njem. Tako da se nam je zdelo to najbolj pametno, najbolj v bistvu primerno. On je bil zelo navezan na Ptuj, v bistvu nikoli ni pravzaprav postal Ljubljančan, čeprav je živel tudi jaz nekot Ljubljančan. Je bil vrsto let tudi deloval v Ljubljani, ampak vem, da je bil vedno navezan na Ptuj in je to v bistvu bila taka naša gesta in se nam je zdelo edino primerno. Odprtja so se deležili tudi Mira Remec s sinovoma Matijo in Jernejem ter Milan Jazbec, dolgoletni prijatelj in poznavalec Remčevega dela. Ne, mi se zelo zahvaljujemo celo delotna družina za to, da je pravzaprav vso na tak način pokazali neko spoštovanje do očeta in tudi do njegovega dela, ki je res dejansko obsežno. Ne. Vidimo, da je ta razstava res velika in tudi za nas veliko pomeni. Razstava Zapuščina Mihe Remca je bila na ogled do konca meseca aprila. Gregor Pratnikar je akademski slikar, ki svoja nova dela pod naslovom Oko in čut za slikarstvo predstavlja na razstavi v Miheličevi galeriji na Ptuju. Za razstavo Oko in čut za slikarstvo v Pokrajinskem muzeju Ptuj Ormož nadaljuje s krajinsko motiviko slovenskega slikarstva. Tokrat so v Miheličevi galeriji na Ptuju na ogled postavili najnovejši slikarski opus akademskega slikarja Gregorja Pratnikarja. Ta dela so dela zadnjih let, nastajajo dejansko v avtobiografsko, torej jaz sem v naravi, te stvari vidim, jih podoživim, predelam v sebi in jih pol kasneje tudi naslikam v ateljeju. Ne? Tako da so res avtobiografske slike. Ne? Pratnikarjev slikarski princip temelji na obravnavi optičnih učinkov, kateri navdih poišče zmeraj in zgolj v naravi. V bistvu ponazarjajo to idejo, da je narava le nad človekom, da je ona naš gospodar, ne pa obratno. Namreč človek se obnaša tako, kot da je vse njegovo, izkorišča naravo po nepotrebnem, skratka jo onesnažuje, tako da mislim, da je to glavna ideja, ekologija, zaščita narave, spoštovanje narave je bistvo mojega sporočila. Kustosinja Stanka Gačnik je na otvoritvi predstavila mariborskega umetnika in njegova tokratna razstavljena dela. Z razstavo želimo poudariti, da ta štafelajno slikarstvo, ta primarno likovna izpoved še vedno ostaja. Ne? Ne glede na ta nori čas, v katerem živimo, na nove medije, nove tehnike slikarske, nove fizikalne metode ali pristopi, ostaja to tisto slikarstvo primarno na platno z neko vizijo v naravo ali pa vzeti motivi iz narave še zmeraj ostaja. Tako da sem prepričana, da nas to na nek način tudi osmišlja. Je pa Gregor Pratnikar eden osrednjih slovenskih umetnikov, ki upodablja ali pa se izključno posveta krajinarstvu. In tukaj imamo zdaj izbor njegovih najnovejših del. Pri njem pa izstopa, kot sem tudi zapisala, ta občutek za naravo, se pravi oko in čut. Najprej moraš ti videti, ne? Potem pa moraš tudi to znati upodobiti. Razstavo Oko in čut za slikarstvo je uradno odprla županja mestne občine Ptuj Nuška Gajšek. Na otvoritvi se je tokrat zbralo veliko ljubiteljev umetnosti in razstavo si lahko v Miheličevi galeriji na Ptuju ogledate do 29. maja. Tapiserije so ena izmed posebnosti zbirke, ki je na ogled v Ptujskem gradu. Gre za v slovenskem prostoru unikatno in zato posebej dragoceno zbirko tapiserij.
Pokrajinski muzej Ptuj Ormož v aprilu, maju in juniju pripravlja cikl predavanj s skupnim naslovom V preplet niti utkane zgodbe. V slavnostni dvorani Ptujskega gradu je bilo prvo predavanje z naslovom Tapiserije iz zapuščine grofov Lesli. Iz zapuščine Lesli je na Ptujskem gradu 10 tapiserij. Gre v bistvu za dve seriji, žal ne popolni, ki pa nista bili narejeni za Ptujski grad. Pač pa se prvi dokument o teh tapiserijah najde v popisu opreme palače Lesli v Gradcu. In sicer je bil ta popis narejen 1692. leta in govori kar o 47 tapiserijah. To je kar znatna številka za recimo eno plemiško družino. V tem popisu je precej natančno zabeleženo, koliko štejejo posameznih kosov te serije, gre za več serij. In tam zvemo, da iz teh dveh serij, ki jih hranimo na Ptujskem gradu, je serija Zgodbo o Odiseju štela prvotno 8 kosov, danes imamo 4, medtem ko serija Verdur pa je prvotno štela 13 kosov, danes jih imamo 6. Tapiserije iz 17. stoletja, ki izvira iz zapuščine grofov Lesli, so danes na ogled v sobanah Ptujskega gradu. Predstavila jih je nekdanja kustodinja in direktorica muzeja dr. Marjeta Ciglenički. Zdaj, če bi hoteli na kratko oceniti, kakšen je pomen teh tapiserij, moram povedati, da sta bili ti dve seriji iskani v Bruslu, v najimenitnejših manufakturah, ki so delovale v 16. in 17. stoletju, torej serija z Odisejem je bila iskana na začetku 17. stoletja, Verdure sredi 17. stoletja, gre za vrhunske tkalnice. Tako da, ko govorimo o tapiserijah na Ptujskem gradu, ne moramo zdaj govoriti samo o slovenski kulturni dediščini, mi tukaj govorimo o evropski kulturni dediščini in zlasti Verdure sodijo v sam vrh bruseljske produkcije tistega časa. Leto so Pokrajinskem muzeju Ptuj Ormož obeležuje 40 let delovanja prvega restauratorsko-konservatorskega ateljeja za tekstil v Sloveniji. Zdaj je že 40 let, odkar ta atelje deluje, najprej improvizirano, potem pa zares profesionalno. In jaz moram nekaj reči, ne, da je to najbolj kompetentna ekipa v Sloveniji sploh, kar se tiče historičnega tekstila. Veliko stvari so obnovili, na nje se obračajo različne ustanove za nasvet in tudi kakšna opravila. Skratka, ker ta atelje tako vzorno opravlja svoje delo v zvezi s ptujskimi tapiserijami, je muzeju leta 2000 uspelo, da je zbirka tapiserij razglašena za nacionalno pomembno zbirko, kar je seveda precejšnjega pomena tudi za razna financiranja. Po predavanju tapiserije iz zapuščine grofov Lesli v sklopu cikla V preplet niti utkane zgodbe sledita še dve predavanji z naslovoma Žensko obredje na tapiserijah Marija Pregla in Povrnjena lepota tapiserije iz Aubusona. Ob koncu meseca aprila so v knjižnici Ivana Potrča Ptuj pripravili domoznanski večer, s katerim so počastili Svetovni dan knjige in avtorskih pravic. V razstavišču knjižnice Ivana Potrča Ptuj se je zbralo veliko obiskovalcev na pestrem domoznanskem večeru. V glasbenem delu se je predstavil kantavtor Tadej Vesenjak, za razstavo fotografij iz pešniške zbirke Srce se je predstavila avtorica Darja Štrucli iz Maribora in v srednjem delu je Boštjan Zupanič predstavil pesniško zbirko Morje. Pesniška zbirka Morje je nastala leta 2021. V bistvu je sad zadnjega ustvarjalnega obdobja iz leta 2017 do 2021. Potem, ko je v bistvu nastopila obdobje korone, ko je bilo vse zaprto, sem se odločil, da izberem pesmi in potem sem približno 10 mesecev potreboval, da sem naredil izbor pesmi. Veliko je bilo potrebno tudi enega odmika, enega čakanja, da se pesmi vseda in potem, ko sem imel izbor narejen, bi rekel že kar ozek, v izbor sem še poslal pesmi Alenki Rebula, sicer tudi moji učiteljici, ki je potem še dala en odmev, na kar pa sem se odločil, kaj bo šlo v svet. Pesnik v osnovi ljubi morje. Kar nekaj pesmi, ki je v zbirki, je nastalo na morju, nekaj na Mleto, v Pirano, v Baški, pod Belverderom in tako naprej. Preprosto iz ljubezni do morja je ta naslov. Morje je tretja pesniška zbirka Boštjana Zupaniča, ki je izšla pri založbi Hiša imen.
Bil je izziv. Bil je izziv v smislu tega, ker me na nek način to zelo osmišljalo. V času, ko smo bili zaprti, ko ni bilo socialnih stikov in sem hrepenel, da bo ta zbirka enkrat končana, da bo šla v svet. Zelo se bi tudi zahvalil ustvarjalcem. Ivani Kadivec, ki je naredila naslovnico in jo obogatila z fotografijami, ki so tudi v zbirki. Dr. Davidu Medraču, ki je napisal spremno besedo in jezikovni pregled. Ani Šešerko, ki je prav tako napisala spremno besedo, tako da je bilo lepo ustvarjene v resnici. Pesnik trenutno živi v Ljubljani, medtem ko izhaja iz Lorenca na Dravskem polju. Domačem okolju je vedno izziv. Pravzaprav tudi prvo zbirko sem predstavil na Ptuju in je bilo, me veže lepi spomini, eno hrepenenje pa je vendar le bilo, da bi enkrat predstavil knjigo v Ptujski knjižnici in to je danes v bistvu realnost. Še odlomek iz pesmi Duh časa. Včasih smo šli na liter, danes na Facebook ali Twitter. V Boštjanu Zupaniču je bilo na domoznanskem večeru veliko pozornosti namenjene tudi Darji Štruzl, katere fotografije so iz njene pesniške zbirke Srce na razstavi na ogled do 7. maja. Ob tem pa je bil na Ptuju predstavljen tudi kratki film o zbirki Srce, v katerem Ema Štrucl skozi pesem predstavi mamino fotoknjigo. V mestni hiši na Ptuju so pripravili odprtje razstave, ki so jo skupaj s partnerji izvedli v vrtcu Ptuj. Gre za razstavo iz natečaja, ki preko projekta povezuje več vrtcev oziroma otrok, ki vrtce obiskujejo in ustvarjajo likovna dela na postavljeno tematiko. Vrtec je tisti, ki je razpisal ta natečaj, ne? In ta natečaj smo razpisali na osnovi projekta, ki ga izvajamo že 2 leti. Nosi pa naslov Doma sem ob reki Dravi in ker seveda so nas te nove razmere prisilile, da iščemo nove oblike sodelovanja, smo se že pred tremi leti spomnili, da lahko povabimo k sodelovanju vrtca na drugačen način, hkrati pa predstavimo tudi naš projekt. Torej, z projektom želimo spodbuditi k tem vrednotam ohranjanja kulturne in pa naravne dediščine. In z brošuro, ki smo jo izdali v lanskem letu, ko smo torej odkrivali skrite kotičke našega mesta, pa je seveda tema likovnega natečaja malo širša, predvsem pa smo želeli torej spomniti na to neposredno okolico, v kateri živimo in seveda se na tak način tudi povezati z drugimi vrtci. Odziv na povabilo k sodelovanju je strani ostalih vrtcev bil dober, še posebej pa veseli dejstvo, da so se povabilo odzvali vrtci iz mest, ki so pobratena s Ptujem. Sodelovalo je 83 otrok, 83 likovnih del smo prejeli iz 5 držav. Od tega je prišlo 33 likovnih del iz tujine in posebej sem še vesela, da so prišla likovna dela iz naših pobratenih mest, iz Banske Štijovnice, potem iz Burghausna, Bački Petrovac in pa Graz. Razstavo v galeriji Magistrat so skupno odprli ravnateljica vrtca Ptuj Marija Vučak ter županja mestne občine Ptuj Nuška Gajšek. V galeriji mesta Ptuj je postavljena nova razstava, na ogled vabijo dela Leona Zakrajška. Leon Zakrajšek je leta 1962 v Ljubljani rojen slikar in grafik. Med letoma 77 in 81 je obiskoval srednjo šolo za oblikovanje in fotografijo v Ljubljani smer grafično oblikovanje, nato je študij nadaljeval na Akademiji za likovno umetnost. Specializacijo je opravljal v Španiji, njegova posebnost pa je nedvomno izobraževanje na Japonskem. Njegova prioriteta je bila Japonska, ne, tudi cel nekako koncept njegovega slikarstva in grafike je v bistvu nekako izvira iz tega in tu išče nek dialog z neko tradicijo japonsko in zagotovo je to nekaj, kar je posebnost njegovega dela, predvsem v smislu grafike, tam je res izrazito vnesel ta melos japonski, ta klasični pristop, ki se mu seveda potem tako rekoč celo življenje prepleta, tako v slikarstvo kot v
v grafiki. Zdaj seveda nekako operira v polju neke abstrakcije, ne, to se pravi črno-belih potez, to se pravi prav to značilnost neke japonske teh čopičev, kako v bistvu z eno potezo zajameš v bistvu neko podobo. Ne, in to on tudi poskuša na nek način, čeprav seveda na nekako bolj monumentalno v večjih formatih, v neki manj intimnih sferah, kot običajno to, recimo, če gledam neko japonsko umetnost, tisto, kar je intimno, kar je mojstersko in kar je v bistvu nekako vpeto v neko zgodovino. Slikar ustvarja predvsem v tehnikah sumi, monotipiji, olju na platno ter različnih mešanih tehnikah. Tokrat na Ptuju gostimo pregledno razstavo njegovih del. Zdaj, v bistvu, razstava je koncipirana kot neka pregledna razstava, to se pravi gre za retrospektivo njegovih del, tako iz časa srednje šole, študija in potem seveda vsa ta obdobja, skozi katera je šel, tako da vidimo nekak ta razpon. Vidimo, da je v bistvu zelo hitro zapopadal to neko rdečo nit, ki jo pelja potem skozi vsa obdobje in tudi danes je zelo mednarodno tudi aktiven, ne, veliko nagrad razstav tujini, tako da tudi nekak, se mi zdi, da je tudi nek ambasador slovenske umetnosti na Japonskem, ne, ima res dobre povezave z tem kulturnim dogajanjem na Japonskem in seveda je to nekaj, kar v bistvu prinaša na obe stvari, na obe strani neko prepletanje in neko dogajanje, ki v bistvu ima morda dolgoročno nek vpliv, ne, tako na umetnike kot seveda na tiste, ki gledajo oziroma potujejo po svetu. Ne. Častni pokrovitelj razstave je predsednik Republike Slovenije Borut Pahor, razstava pa je na ogled do 12. maja. Galerija Luna na Murkovi ulici je prodajna galerija in deluje v sklopu Zavoda za promocijo kulture in umetnosti. Od sredine meseca aprila naprej je na ogled razstava Rudija Skočirja. Po obori so zaplatilo, zdaj Galerija Luna gosti še enega slovenskega umetnika, Rudija Skočirja. Rudi Skočir je leta 1977 diplomiral na Akademiji za likovno umetnost v Ljubljani in obiskoval specialistični študij slikarstva pri profesorjih Janezu Berniku, Štefanu Planincu in Kjaru Mešku. Študiral in izpopolnjeval se v Parizu. Samostojno se je predstavil na 150 razstavah v Sloveniji in tujini, sodeloval je na več kot 277 skupinskih razstavah v mnogih evropskih in izvenevropskih državah. Za svoje delo je prejel 22 nagrad in priznanj. Uveljavil se v slikarstvu, grafiki, knjižni ilustraciji za mladino in odrasle. Ilustriral je 60 literarnih del ter bil za ilustracijo nagrajen s priznanjem in nato z veliko nagrado Hinka Smrekarja. Umetnik je v svojem dolgoletnem ustvarjanju oblikoval posebno ikonografijo in svoj vrsten stil. Srce mu je ukradla ženska figura z velikimi črnimi očmi, ki se po njegovih platnih potika že dobrih 30 let. Skočirjeva muza si nadane različne vloge in simbolne pomene, lahko je vzete iz preteklosti ali pa nam razkriva slikarjevo intimo. Razstava v galeriji Luna je na ogled do 21. maja. V soboto, 23. aprila, je dobesedno zatreslo ptujski dominikanski samostan, saj je v glavni dvorani nastopila legendarna slovenska glasbena skupina Laibach. Program Laibach igra Laibach skupine Laibach, ki rada preseneča, je ponudil prvovrstno koncertno poslastico z veliko plemenitega hrupa, vijačenja in surovega preigravanja legendarnih industrijskih veteranov v staro-novi interpretaciji. Laibach je v prvem delu koncerta predstavil svoj avtorski program, ki ga sicer zelo redko izvaja in ki vodi v herojske, zdaj že skoraj da mitološke začetke benda, v čas med leti 1980 do 83, ko so člani skupine z doma narejenimi instrumenti sestavljali grobe, industrijske, repetitivne zvoke, zraven pa so si pomagali z reprodukcijskimi zvočnimi instrumenti, kot so radio, gramofon, magnetofon in megafon. Skupina je torej odigrala izvorni Laibachovski industrijski rock'n'roll, kakršen je zabeležen tudi na nedavnem albumu We Forge the Future.
Drugi del koncerta pa je bil sploh premieren in ekskluziven, saj so Laibach prvič predstavili popolnoma nov program, in sicer iz albuma, ki bo izšel šele v drugi polovici leta, z naslovom Sketches from the Red Districts. S tem smo zaključili tokratno čisto umetnost. Do prihodnega meseca. Nasvidenje.